Ljubljansko barje v zaledju Ljubljane je bilo še pred 50 leti razvito furmanstvo. Sedaj pa so vidni le še redki ostanki reje hladokrvnih konj. Zdravo, jaz sem Alja Trček, ukvarjam se s konji slovenske hladnokrvne pasme. Najrajši vozim z vprego in tudi zajaham. Alja Trček je 16-letna dijakinja srednje kemijske šole, ki vsak prost trenutek preživi med konji slovenske hladokrvne pasme, ki vzreja njen ded Marjan Trček. Konje čisti, jih vodi na pašnik, vsak dan jim privošči priboljške v obliki korenja ali jabolk. Rada jih tudi zajaha, še raje pa zapreže in se z njimi poda na raziskovanje ljubljanskega barja. Uspešna je tudi na dirkah prek hladnokrvnih konj in pravi, da si brez konj ne predstavlja več življenja. Ob našem obisku sta z dedom zaprekla žrebca Tita in kobilo Vito. Marjan Trček pa nam je pokazal tudi tri komplete komatov, s katerim lahko preže tri pare konj. Alja predstavlja upanje, da reje slovenskih avtohtonih pasem na našem ozemlju ne bo šla v pozabo. Sem zelo ponosen na mojo vnukinjo Alja Trček, kajti kot vidim, bo edino ona nasledila mojega očeta in pa mene.